Lepo pozdravljeni. Po svetu močno odmeva primer evtanazije enojajčnih gluhih dvojčkov iz Belgije, ki je bila opravljena 14. decembra 2012. Po pisanju Daily Maila in LifeSite Newsa sta 45-letna dvojčka Mark in Eddie Ferbesen pred evtanazijo živela v skupnem stanovanju v domačem kraju Putte, 43 km oddaljenem od Bruslja. Oba sta bila od rojstva gluha in nobeden od njiju si ni ustvaril družine. Z zunanjim svetom nista imela nobenih stikov, sporazumevala pa sta se v posebnem znakovnem jeziku, ki sta ga razumela samo ona dva in njuna ožja družina. Od zdravnikov sta izvedela usodno diagnozo, da bosta zaradi glavkoma kmalu tudi popolnoma oslepela. Ker ju je bilo napovedane gluho slepote na smrt strah, sta začela iskati ustanovo, ki bi ugodila njuni želji po evtanaziji. V domačem Puteju njuni želji niso ugodili, ker nista trpela zaradi neznosnih telesnih bolečin, ki bi bile posledica neozdravljive bolezni, kot zahteva zakon o evtanaziji. Zato sta se obrnila na bruseljsko bolnišnico, kjer so njuno prošnjo odobrili na podlagi neznosnega duševnega trpljenja. Kot še poročata Daily Mail in LifeSite News, sta bila brata z odobritvijo evtanazije zelo zadovoljna. Na dan evtanazije sta se mirno poslovila od staršev in brata. Potem sta na hodniku popila še poslednjo skodelico kave, pokramljala in se pri polni zavesti odpravila v skupno smrt. Njun brat Dirk Ferbesen je izjavil, da brata ne bi nikoli privolila v drugačno življenje v ustanovi in da sta se od vsega res najbolj bala, da ne bi mogla več videti drug drugega. Njuna starša Mary in Remi sta jo od želje po evtanaziji sprva poskušala odvrniti, vendar sta potem spoznala, da ima s tem le podaljšujeta trpljenje, zato sta njuno odločitev nazadnje podprla. Ob teh dogodkih so se na svetovnem spletu pojavili zelo različni odzivi ljudi. Naj izpostavimo dve skrajni mnenji. Kaj bi na to rekla Helen Keller, slavna gluhoslepa osebnost? In moje telo je moja pravica. Hvala za pozornost in nasvidenje.